Lepo pozdravljeni. Občinski svet občine Krško je sprejel predlog spremembe odloka o ureditvenem načrtu nuklearne elektrarne Krško s ciljem umestitve suhega skladišča izrabljenega goriva znotraj ograje jedrskega kompleksa, ki ga veljavni ureditveni načrt ne predvideva. Občina Krško je pred približno enim letom strani države dobila pooblastilo, da vodi postopek za spremembo ureditvenega načrta območja nuklearne elektrarne Krško. To območje je sicer imelo svoj ureditveni načrt že iz leta 1985, od leta 2011 pa elektrarna izvaja različne posodobitve, predvsem varnostne. Tukaj konkretno gre za precej velik objekt znotraj območja nuklearke, se pravi za suho skladišče izrabljenega jedrskega goriva. No in kot sem rekel, lansko leto smo dobili od strani države pooblastilo, da vodimo ta postopek. Zato so na seji občinskega sveta obravnavali in tudi sprejeli končni akt, ki je podlaga za vodenje generalnih postopkov za pridobitev gradbenega dovoljenja za ta objekt. Ta postopek je dosti kompliciran, zato je bilo potrebno celo leto, da smo ga pripeljali do sem. Ob tem, da moram še posebej pohvaliti vse državne organe in tudi druge, ki so izdali soglasje, da so bili resnično ekspeditivni in so še pred zakonskimi roki oddajali svoje pripombe, mnenja in tako naprej. V to fazo so po zakonu morali vključiti tudi javnost. Mislim, da smo kar precej truda vložili v korektno informacijo lokalni skupnosti in javnosti. Omogočili smo tudi ogled referenčnega skladišča v Veliki Britaniji, tako da mislim, da javnost pozna vse vidike tega projekta in da razume, da gre za varnostno nadgradnjo jedrske elektrarne Krško. Bili so torej, tako lokalni akterji vključeni, kakor tudi širše, ne nazadnje tudi javnost iz tujine. Nazadnje je bila tukaj delegacija iz Avstrije, ki je tudi dala potem soglasje za gradnjo tega objekta. V nuklearni elektrarni Krško so sicer zelo zadovoljni, kako je postopek tekel doslej. Ob veliki zavzetosti vseh deležnikov, tako Ministrstva za okolje in prostor, tako občinske uprave, kot tudi ostalih strokovnih organizacij, tako da smo danes na točki sprejemanja dopolnitev ureditvenega načrta. Pričakujemo enako zavzetost tudi na poti do gradbenega dovoljenja, s čimer nadaljujemo takoj. In seveda, mi računamo, da nekje v drugi polovici leta, da bi pridobili vse potrebno. Uvedba suhega skladiščenja izrabljenega goriva ne pomeni njegovega končnega skladiščenja, temveč začasno, varnejše skladiščenje med obratovanjem nuklearne elektrarne Krško in tudi po njeni zaustavitvi. Urgentni center Splošne bolnišnice Brežice je ena od 16 vstopnih točk za bolnike s sumom na koronavirus. Za testiranje na novi virus so pri urgentnem centru namestili 2 zabojnika. Poglejmo, kako so pripravljeni na sprejem potencialno okuženih pacientov. Kot je povedala strokovna direktorica Mojca Savnik Iskra, aktivnosti v brežiški bolnišnici v zvezi s pojavom koronavirusa tečejo dobra 2 tedna. Kot pravi, panika ni potrebna. Bolnišnica se je udeležila sestanka na ministrstvu in po tistem smo imenovali odgovorno osebo in njenega namestnika. Zaprli smo vstope v bolnišnico, prepovedali smo obiske, objavili smo kontaktno točko v triažni ambulanti, na katero se lahko obračajo osebe, ki sumijo, da bi bile okužene. Poučimo jih tako o bolezni, o tem, kako se samo zaščitijo in kam pridejo odvzeti bris. V Brežicah do sedaj niso obravnavali veliko potencialnih bolnikov. Med testiranci so predvsem mlajše osebe, ki so se vrnile s potovanj. Vsi odvzeti brisi so bili doslej negativni. Tudi odvoz brisov poteka v sodelovanju z zdravstvenim domom. Za dopoldanski odvoz skrbi bolnišnica, za popoldanski pa zdravstveni dom. Vozimo brise na Inštitut za mikrobiologijo v Ljubljano in v laboratorij, ki je v sklopu NIJZ. Delujejo po navodilih Ministrstva za zdravje in Nacionalnega inštituta za javno zdravje ter po strokovnih priporočilih infekcijske klinike. In mislim, da ni razlogov za paniko, kajti če se bodo ljudje obnašali samo zaščitno in če bodo upoštevali strokovna priporočila, potem mislim, da bomo
bolezen obvladali tudi v Sloveniji. V splošni bolnišnici Brežice so predstavili poslovanje bolnišnice v letu 2019 in rezultate izvajanja sanacije. V letu 2019 so v splošni bolnišnici Brežice poslovali pozitivno. Realizirali so za 473 tisoč evrov prihodkov več, kot so načrtovali. Lani so zdravili 147 bolnikov več kot v letu 2018. Tako smo imeli v akutno bolnišnično obravnavo večji priliv bolnikov iz Krškega in Sevnice. Predvsem se odločajo pacientke za prihod na ginekološki oddelek. Na kirurgiji pa se odločajo za operativne posege, kjer so v drugih regijah daljše čakalne dobe. Povečala se je tudi ambulantna dejavnost. Na CT in rentgen diagnostiki skoraj nimajo več čakalnih dob. Za nekatere druge pa je krajša, tako je za ortopedske preglede in za otološke preglede skrajšana na račun tudi prenosa dela programov iz splošne bolnišnice Celje in Novega mesta. V zadnjih dveh letih so prenovili kar nekaj medicinskih naprav. Kupili smo 4 nove ultrazvočne naprave, kupili smo nov CT, kupili smo sterilizator in zamenjali vse laboratorijske naprave v laboratoriju. Vrednost teh naložb je skupaj, torej v obeh letih, skoraj 2 milijona evrov in to so naložbe, ki smo jih speljali v bistvu v bolnišnici sami. V letošnjem letu bo nekatere naložbe bolnišnice sofinanciralo tudi Ministrstvo za zdravje. Že v teku je investicija prenova lekarne bolnišnične v višini 800 tisoč evrov. V objavi je razpis za nakup nove rentgenske naprave, ki je vredna 280 tisoč evrov. In v postopku je tudi izbor izvajalca za dokončanje prostorov za centralno intenzivno terapijo in nov rentgenski oddelek v vrednosti 1,6 milijona evrov. V letu 2020 pa jih čaka tudi nekaj lastnih naložb. Načrtujejo prenovo stare operacijske dvorane in nakup nekaterih prepotrebnih medicinskih naprav za delo zdravnikov. V brežiški bolnišnici sicer nadaljujejo sanacijskimi ukrepi. Sanacijskimi ukrepi smo praktično na koncu, saj smo uspeli v dveh letih realizirati praktično vse finančne učinke, ki smo si v začetku lanskega leta zadali. Se pravi, gre za slabi 900 tisoč evrov finančnih učinkov, od katerih smo realizirali že 870 tisoč. Glede na sprejete ukrepe jim v letošnjem in naslednjem letu ostane še za dobrih 32 tisoč evrov učinkov. V nadaljevanju sledi nekaj kratkih vesti. Termoelektrarna Brestenica je kot prvo podjetje iz Posavja prejelo nagrado za poslovno odličnost in prav tako kot prvo podjetje iz proizvodnega dela celotnega elektroenergetskega sektorja. S številom prejetih točk, več kot 400, so tudi med najvišje ocenjenimi podjetji iz elektroenergetskega sektorja Republike Slovenije, ki so se do sedaj potegovala za to prestižno priznanje. Posavski poslanci državnega zbora so na pobudo energetskih podjetij v Posavju, predvsem podjetje hidroelektrarne na Spodnji Savi in Infra, pripravili predlog zakona, ki bi pospešil oziroma pričel s postopkom gradnje hidroelektrarne Mokrice. Gre za eno preprosto zadevo oziroma v osnutku gradbenega zakona. Že piše, kako lahko določene energetske in ostale infrastrukturne projekte pohitriš z krajšim pridobivanjem gradbenega dovoljenja. To smo mi izkoristili in pripravili predlog zakona, za katerega, glede na to, da smo vložili po skrajšanem postopku, prvič upamo, da bo obravnavan že na marčevski seji in pa drugič, glede na so podpise vseh poslanskih skupin, razen Levice in pa LMŠ, verjamem tudi v njegovo sprejetje. S potrditvijo mandatarstva Janezu Janši so se v državnem zboru premešale karte. Za komentar razpleta dogodkov v novih okoliščinah smo povprašali posavskega poslanca Tomaža Lisca. Jaz mislim, da bo v državnem zboru več zakonskih pobud, da se ne bo dogajalo, da bodo seje državnega zbora končane v 3 ali 4 dneh. Glede na to, da je ogromno odprtih vprašanj na različnih področjih, pričakujemo, da bodo novi ministri skupaj z novimi ekipami in s podporo poslancev koalicije, pa upam, da tudi koga iz opozicije, pripravili čim več zakonov, ki bodo šli v smer ali zmanjšanje birokratskih ovir ali pa reševanja nujnih oziroma interventnih zadev, ki čakajo, da se čim prej rešijo.
V kulturnem domu Sevnica je potekala osrednja posavska slovesnost ob dnevu civilne zaščite, na kateri so podelili priznanja zaslužnim, ki so svojimi dejanji pomagali in sodelovali pri reševanju, zaščiti in pomoči. Podelili so 6 bronastih, 1 srebrni in 1 zlati znak. Slednjega je kot priznanje za dolgoletno uspešno delo pri razvijanju in krepitvi organiziranosti, usposobljenosti in pripravljenosti civilne zaščite prejelo Društvo potapljačev Vidra Krško. V sredo je v prostorih gasilskega doma prostovoljnega gasilskega društva Krško potekala letna skupščina, na kateri so se zbrali delegati prostovoljnih gasilskih društev, ki delujejo pod okriljem Gasilske zveze Krško. Kot je zbrane seznanil poveljnik zveze Borut Arh, so enote prostovoljnih gasilskih društev na območju občine Krško v letu 2019 skupno opravile 46 intervencij, na katerih je sodelovalo 437 operativnih gasilcev. Največ je bilo požarov na objektih, sledili so požari v naravi. Kot so sporočili z občine Sevnica, je v Šentjažu potekala razglasitev izbranega vina za županovo vino 2020 v okviru dogodka povezani v lokalni gastronomiji. Pridelovalka županovega vina 2020 je vinogradnica Vesna Simeonov iz Društva vinogradnikov Malkovec. V četrtek so v knjižnici Brežice pripravili potopisno predavanje o Havajih. Gostili so Tadejo Borštnar, svetovno popotnico in nekdanjo organizatorico potovanj, ki se je za premik na čudovito otočje odločila iz ljubezni do delfinov. Tam je preživela 2 leti in dodobra spoznala obnašanje teh zanimivih morskih bitij. To je bilo že 6. v nizu predavanj, ki jih Brežiška knjižnica za širšo javnost organizira v sodelovanju s Fakulteto za turizem Univerze v Mariboru. Občinski svet občine Sevnica se je seznanil s projektom Strategija in model vzpostavitve različnih oblik integrirane in dolgotrajne oskrbe v lokalni skupnosti in sprejel sklep, da se občina Sevnica vključi v konzorcij 17. Občina Sevnica se sooča z demografsko sliko, kot je slovensko povprečje in je, kot pravi sevniški župan, na njej, čeprav ni pristojna za reševanje vprašanja dolgotrajne oskrbe, da se pripravlja, da odpira ta vprašanja in kot občina povezuje vse, ki so dolžni sodelovati pri urejanju tega področja. Zato je prav, da se občinski svet seznani z izzivi, z demografsko sliko, z obstoječim stanjem, ki je v občini in z rešitvami, ki so uveljavljene tako v Sloveniji kot v svetu, glede varstva starejših v bodoče. Predstavili so tudi občinski podrobni prostorski načrt, ki odgovarja izzivom oziroma potrebam po novih gradnjah, predvsem domov za starejše. Sama dolgotrajna oskrba, verjamem, da bo doživela sprejem zakona, ki ga sprejme vlada in v tem zakonu opredeli tako vire za financiranje tega področja, kot tudi izvajalce, kar je bistveno za to. Kot občina pa želimo biti na ta sprejem zakona pripravljen in imeti čim več nekako pripravljenih stvari, da bodo vse aktivnosti lahko v našem okolju nemoteno tekle. Občinski svet je sprejel sklep, da se občina Sevnica vključi v konzorcij 17. Gre za konzorcij občin, vključenih v projekt vzpostavitev mreže malih domov in alternativnih oblik bivanja s programi integrirane dolgotrajne oskrbe v lokalni skupnosti. Sevniški občinski svetniki so se na redni seji med drugim seznanili tudi z delovanjem medobčinskega inšpektorata v letu 2019. Vodja medobčinskega inšpektorata skupnega prekrškovnega organa občinskih uprav občin Bistrica ob Sotli, Brežice, Krško, Radeče in Sevnica je podal letno poročilo o delu v letu 2019. Kar se samega dela tiče, imamo letne programe dela in letne plane dela, ki so usklajeni z posameznimi občinami. Gro tega nadzora je na področju redarstva, je pač mirujoči promet in pa še neke določene spremljevalne aktivnosti, zlasti sprehajalci psov, nadzor ločevanja odpadkov, odlaganje odpadkov, medtem ko redarstvo, mislim, inšpekcija, občinska inšpekcija se pokvarja z področji, ki so zapisane v odlokih. Kljub temu, da nadzore mirujočega prometa opravljajo že več kot 10 let, opažajo, da občani na marsikaterem območju, kjer je potrebno označevanje parkiranih avtomobilov s časom prihoda, tega ne storijo. Niso pozorni na to, ali pa ocenijo, pač, da teh 5 minut ne rabijo označevati avtomobila, čas prihoda. In seveda za nas je to potem prekršek, seveda ponavadi si
pravijo, da je 5 minut porabljene, pa je to 10 čas, 15, pol ure, čas je ura, ne. Ampak se pravim, ne, težko je potem to dokazovanje, ali je dejansko šlo to za 5 minut, za 2 minute, 10 minut, če takrat, ko redar pride, pa nikogar ni zraven avtomobila. Ne. Sicer pa je vedno več območij z omejenim časom parkiranja. V teh primerih mi začnemo vedno z opozarjanje kakšen mesec, no potem začnejo se potem tudi že izrekati globe. Ne. V Sevnici je bil pred časom problem način odlaganja odpadkov tudi v blokovskih naseljih. Kakšno je trenutno stanje? Preločevanje odpadkov so, lahko rečemo, prepočasni premiki. Dejstvo je, da je manj, bistveno manj črnih odlagališč, pravzaprav v Sevnici velikega črnogališča sploh več ni. Ne. So se še kakšni manjši kupiki, ampak pravzaprav je Sevnica, bi lahko rekli, za zgled za ostale občine, kjer so pač ta večja, še vedno večja ta, pač območja z odpadki. Dočim opažamo pa pravzaprav po celem Posavju, da so se prenesla ta odlaganje odpadkov na ekološke otoke. Ne. In to je v bistvu ta problem, da zopet računamo, če smo potrebovali 10 let, da se je to uredilo, da ljudje ne odlagajo več v naravo, mogoče pa rabili še 10 let, da se bo začelo ločevati saj gro, ne, teh odpadkov odloženih. Območje nadzora, ki je v pristojnosti medobčinskega inšpektorata, je teritorijalno veliko. Prav tako je široko področje nadzora in predpisov, ki sodijo v okvir delovanja inšpektorata ob dejstvu, da imajo zaposlenih le 5 oseb, kar je, kot pravi vodja inšpektorata, premajhno število glede na vse usmeritve pri nadzorih. Zato poskušajo z različnimi pristopi in aktivnostmi zajeti čim širše področje nadzorov, tudi v sodelovanju s policijo. S policijo lahko rečem, da dobro sodelujemo, seveda bi pa želeli si več tega sodelovanja, ker zlasti smo bolj efektivni, tako oni kot mi, če upravimo neke skupne nadzore, tudi medsebojne izmenjave izkušenj so pomembne zlasti za nas. Drugače pa te preventivne akcije, ki jih upravljamo skupaj, dajo neke rezultate sploh v tem dolgem časovnem obdobju, recimo v Sevnici, ta prvi šolski dan, kjer v bistvu se pojavljamo v obseh šolah, pa potem ta akcija Smeško kisko. Poleg predstavitve poudarkov dela v lanskem letu je vodja inšpektorata podal tudi oceno izvajanja občinskega programa varnosti, katere ustreznost so člani občinskega sveta soglasno potrdili. Občina Brežice bo v sodelovanju z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo pristopila k obnovi regionalne ceste in izgradnji pločnika na Obrežju, in sicer v dolžini dobrega kilometra. Naložba je ocenjena v višini 1 500 000 evrov. Občina Brežice je novembra lani podpisala sporazum o sofinanciranju investicije obnove regionalne ceste in izgradnje hodnika za pešce Mokrice Obrežje Slovenska vas. Gre za rekonstrukcijo regionalne ceste in izgradnjo hodnika za pešce z ureditvijo odvodnjavanja meteorne vode in izgradnjo javne razsvetljave. Odsek je dolg 1,1 km. Naložba je ocenjena v višini 1 500 000 evrov. Investicija je sofinancirana strani Ministrstva za infrastrukturo v višini približno 62% in pa strani občine Brežice v višini 38%. Načrtujemo, da bi z deli pričeli v začetku meseca maja 2020 in zaključili konec maja 2021. Namen rekonstrukcije ceste je predvsem zagotoviti prometno varnost. Največja problematika je glih, da na tem odseku ceste, se pravi gre za regionalno cesto, ni bilo zgrajenih hodnikov za pešce in tudi javne razsvetljave. Pojavlja se pa problem predvsem v poletnih mesecih, ker tudi tuji državljani večinoma koristijo to regionalno cesto za dostop do mejnega prehoda Slovenska vas, da se izognejo mejnemu prehodu Obrežje, in pa v ob večjih praznikih prav tako nastajajo gneče. Tako da je varnost pešcev je precej ogrožena na tem odseku. V precej slabem stanju je tudi samo cestišče, še dodaja Flajnik. Sledi krajši pregled športa.
Občina Sevnica v okviru dveh projektov, sofinanciranih z evropskimi sredstvi, načrtuje obnovo prostorov Trškega dvorca, v katerih je bil do nedavnega arhiv. Prostori se nahajajo v pritličnem delu stavbe, ki neposredno meji na občinsko cesto, ki vodi skozi glavni trg v Sevnici. Z obnovo bodo prostori Trškega dvorca, osrednje stavbe glavnega trga v Sevnici, ki je bil zgrajen v 17. stoletju in sodi med najkakovostnejše arhitekture starega mestnega jedra, dobili novo, bolj ustrezno namembnost. Ta Trški dvorec je bil res potreben prenove, kajti v spodnjih najlepših prostorih je bil arhiv občine. Za arhiv so bili ti prostori neprimerni, arhiv je sedaj preseljen v primerne prostore, dovolj velike, tako da lahko res kvalitetno arhiviramo svoje gradivo. Ti prostori bodo po obnovi v okviru projektov Riba je in oživljanje mestnih jeder s pomočjo obrti zasedeni z vsebino, ki jo omenjena projekta prinašata. Eno je nekako promocija ribjih jedi, rib, v okviru tega projekta in oživljanje mestnih jeder, tako da bo v tem delu predstavljeno marsikaj kvalitetno, kajti projekta ne vsebujeta samo prenove teh prostorov, predvsem tudi veliko vsebinskih podarkov in bo ta prostor postal tak družaben, kulturno stičišče, informacijsko stičišče, verjetno tudi turistična pisarna, kjer se bo lahko domačin dodatno zaustavil kot tudi turist. Začetek gradbenih del je načrtovan konec meseca marca, dela pa bodo potekala do predvidoma konec avgusta 2020. Sama vrednost projekta je približno 90 tisoč evrov v obnovi, v projektnem delu, potem pa še vsa spremljajoče aktivnosti, ki dajejo projektu vsebino, tako da v teh dveh projektih nekako koristimo precej evropskih sredstev. Prostore v zgornjem nadstropju Trškega dvorca sicer že več let uporabljata Zavod KŠTM Sevnica in Sevniška enota finančnega urada Brežice. Za konec pogledajmo še na spletni portali posavje.com. Sledi pregled najbolj branih novic minulega tedna. Spoštovani gledalci in gledalke, hvala za pozornost in vabljeni k ogledu posavskega tednika tudi prihodnji torek. Nasvidenje.